Pozdravljeni, na Facebooku sem opazil američanko, ki je odličen primer toksične lajdre, ki sem ga opisal v videoklipu z naslovom Kako prepoznaš lahke ženske. Kot vidimo na sliki, ima ta ženska več znakov, da je lajdra. Tetovaže, kravi uhan v nosu, uhan v usticah in povrhu tega ima še znake, da je toksična, da je nekaj z njenim mentalnim zdravjem ni v redu. Ta znak je njena kričeča barva las, kot sem povedal v tistem videoklipu. Da je res tako in da ne govorim nekaj na pamet, bom zdaj tudi dokazal. Celotna pojava te ženske, ne samo kričeča barva las, nakazuje, da ima mentalne težave. Slika, ki jo je objavila na Facebooku, je dokaz, da ima probleme s samopodobo, saj je na tej sliki in večino drugih napol naga, to pa zaradi tega, da pritegne pozornost moških in dobi samopotrditev od obupancev, ki jih bojo všečkali in komentirali sliko, v upanju, da od nje dobijo seks. Ona in njej podobne si tako hranijo ego, je iskalka pozornosti attention whore. O iskalkah pozornosti in zakaj ne zgublja časa z njimi, sem tudi že naredil videoklip na to temo, najdeš ga na kanalu. Torej, ta ženska ima znake toksične lajdre in je obenem attention whore. V večini primerov gre to z roko v roki. Taka ženska bo seksala s tabo brez obveznosti, a mora boš ustrezati njenim vizualnim ali denarnim kriterijem. Ne boš rabil s tako žensko vstopati v partnerski odnos, da dobiš seks. Prav tako so take ženske brez moralnih zadržkov, če imaš partnerko, jih ne moti. Ker pa je tale ženska zraven tega še attention whore, je pa zadeva malce drugačna. No, tole je njena javna objava na zidu. Če razumeš angleško, potem ti je vse jasno. Na zadnji polovici teksta vidimo, da je napisala, da se spopada z depresijo in slabo samopodobo. Njena kričeča barva las nas je na to opozorila. Če želiš imeti dober odnos in zdravo razmerje, se moraš izogniti toksičnim ženskam za vsako ceno. Njeno nihanje razpoloženja in depresije jo naredijo zelo težko za prenašati. Njeno obnašanje bo nihalo iz ljubečega v hladnega, imela bo izpade ljubosumja, prav tako te bo z lahkoto prevarala z drugim, čim boš naredil nekaj narobe. Ženske z mentalnimi težavami niso primerne za partnerski odnos. Pika. Je dosti drugih, s katerimi si lahko ustvariš družinsko življenje. Gremo naprej. Kot vidimo iz teksta, je izbrisala 3500 sporočil od moških. To pomeni, da jo je do zdaj kontaktiralo najmanj 3500 moških in večina je želela od nje seks, saj objavlja take slike, kjer nakazuje, da je lajdra. Seveda se bo med temi fanti našla vsaj polovica obupancev, ki bi s tako žensko rade volje skočili v partnerski odnos, ne glede na to, da je lajdra in ima mentalne težave. Važno, da dobijo seks vsake toliko časa. Posledice odnosa s tako žensko jih ne zanimajo, obupanci na to ne gledajo, saj so obupani in rabijo tist kos mesa med ženskimi nogami. Potem pa beremo v novicah, kako je ustrelil partnerko, o tem kdaj drugič. Fantje moji, tukaj imate en primer ženske, ki je debela, a vseeno ima toliko moških na izbiro, da so njeni kriteriji tako visoki, da jih dosega samo eden od tisoč. Predstavlja si zdaj, da se za tebe zanima 3500 žensk, kako bi se ti počutil. Mislil bi, da si grški bog lepote. Da se toliko žensk zanima za tebe, bi tvoj ego bil v višavah in temu primerno bi se tudi obnašal. Bil bi narcis in sploh ne bi toleriral nespoštovanja ali pomankanje seksa. Da imaš toliko izbire, si žensko sposoben zapustiti in zamenjati z drugo, že če ti je partnerka pozabila reči dobro jutro. No, privlačni alfa moški imajo veliko izbire in zato imajo tako obnašanje vzemi ali pusti in ravno to je tisto, kar ženske najbolj privlači, da si jo sposoben zapustiti in zamenjati z drugo. Če imaš to zmožnost in samozavest, potem boš zmeraj imel moč v odnosu. O tem bom seveda moral narediti posebej videoklip. No, posledice tega, da ima ena debela ženska toliko ponudbe, je v tem, da so vse ženske dvignile kriterije v nebo in poprečen Janezek ne more več dobiti ženske, saj ne ustreza visokim kriterijem. Tudi o tem sem že govoril v videoklipu Zakaj nimaš punce. Rešitev je v tem, da poboljšaš svojo vrednost in da pobereš obnašanje alfa samca, ki ga najdeš med mojimi nasveti. Drugače boš obsojen na samsko življenje s porniči, seveda če si poprečnega izgleda in denarnih prihodkov. Da strnemo vse skupaj. Toksične ženske in iskalke pozornosti attention whore niso primerne za partnerski odnos. Za lajdre bom naredil poseben videoklip, saj zahteva več razlage, kdaj ja in kdaj ne vstopati v odnos s tako žensko. Prav tako je tukaj samo en primer, zakaj imajo ženske tako visoke kriterije. Vsekakor bom razkril še nekaj podobnih primerov s časoma. Tako, do naslednjič, pozdrav!